Molitev za varstvo in zaščito otrok. Nadangel Mihael, prosim, vodi in ščiti, izrecite ime otroka, naj hodi po poti, ki je v njegovo najviše dobro. Angel Varuh, izrecite ime otroka, prosim, varuj in usmerjaj, izrecite ime otroka, ga zdaj in v prihodnje. Bog blagoslovi dušo, izrecite ime otroka. Nadangel Mihael, nadangel Rafael in angel Varuh, izrecite ime otroka, prosim, noč in dan bdite nad, izrecite ime otroka, in mu ji pomagajte, kot je v njegovo najviše dobro. Hvala, hvala, hvala. Amen.